citiš, počakaj in ustavi se. Je vse, kar si želiš, nasmeh za vse prijatelje. Pozdrav od tu do tja in družba že je zbrana vsa. Zdaj ne musi vide, z nami ni tišine, to boš pa zna. Pozdravljena, draga družba, pozdravljeni v novi narodno-zabavni oddaji Spas na glas. Pa še zmer nimam posluha, pa sem mislila, da to z leti pride. Tekom oddaje vse pride, boš videla. Torej, gremo naprej na oddajo. Oddaja Spas na glas bo polna smeha, kot vidite, zabave, prispevkov, presenečenj. Ja, ne bo manjkalo tudi zanimivih reportaž, veselih, pozitivnih. Raziskovali bomo na terenih. Veliko, veliko bomo počeli v tej oddaji. Zato nas ne zamudite vsako nedeljo ob 12.30. Ampak ne smemo pozabiti tudi na ponovitve, ki se bodo vrstile med tednom. Prva je na vrsti že v torek zvečer ob 19. Na TV3. Ampak, Matej, jaz mislim, da je najbolje, da se midva osredotočiva na tole današnjo oddajo, a ne? Točno tako, točno tako. In jaz imam že zate eno vprašanje. Ja. Dobro, men poslušaj. Kaj je čez dva dni? Tvoj rojsten dan. Matej, moj rojstni dan je januarja. A ja, no. Oh, to. Dekleta, zagotovo, pa upam, da tudi kakšen fant, moški pred TV zasloni ve, da je čez dva dni dan žena. In zato smo mi današnjo oddajo posvetili nam, ženskam. A ni lepo? Pa spet boste dež naštimale, en mesec, ko bo padal. Še dobro, da si mi to malo pred oddajo povedala, da sem jaz povabil v našo sredino v tole krasno oddajo. Fante skupine Durma Zeit, seveda pa to skupino krasi tudi en krasen cvet, ne? A vidiš, vsi fantje morajo imeti vsaj eno babo, žensko, zraven, da jih ima v red zame, tako kot jaz tebe. No, kar počas, kar počas. Ali lahko jaz nekaj vprašam? Ja, bom najprej jaz, ker imajo dame prednost. Lenard, živjo. Živjo, živjo. Počutite se v redu, super, zgledate, fajn. Odlično. Durma Zeit, vi boste krstili našo oddajo, prvi glasbeni gost jeste, kako se ob tem počutite? Res je, občutek je fenomenalen zato, ker otvorili nismo še nobene oddaje in mislim, da prve nikoli ne pozabeš, tako pravijo. Tako pravijo, ja, je to res, ti mi moraš povedati. pravijo, pa tudi mislim, da je res, no. Krasno. Matej, zdaj ti pa jaz dovolim, da ti nadaljuješ pogovor. Hvala lepa, madam, hvala lepa in lepo zdrav. Vočim Barbari. Brigiti pa spet sem. Spet sem se uštil. Ne, se ne boj tudi meni, kdaj pa kdaj kakšna Amalija ali Marija reče. Se počasi bo, počasi bo. Kako smo kaj? Odlično. Odlično. V taki dobri družbi, vedno odlično. Kje je tvoja frajtonarca? Bomo slišali kakšno Slakovo? Danes pa frajtonarca počiva doma, tako da Slakovih ne bomo slišali. Imamo pa sabo klavirko, tako da bomo naše avtorske komade igrali. Krasno, torej inštrumentov je dovolj, da naredimo tule v studiju cel žur. Ana in Matej, vi dva čist preveč govorite, a lahko me eno zašpilamo. A sem ti rekla, da preveč govorila? Ja, kar dajte, Brigita. Izvolijo, mesto je vaše, torej ansambl Durma Zeit s pesmijo... Durma Zeit! Skupaj muzikantje zapojemo na glas, zašpiljamo veselo, da hitro mine čas. Najlepše je na svetu ta muzika srca, domača mi je pesem, že vzipno na nabla. Nazdravimo prijatelji z domačo kapljico, naj vino nam ogreje dušo in telo. Zapojmo skupaj pesem, ki sliši se pozod, pozdravljena Slovenija in ves slovenski rod. Durma Zeit, naj se veseli, Durma Zeit, z nami naj bedi. Hitro vsak plesavko naj dobi, v ritmu polke naj jo zavrti. Že starši so učili nas, kako pomembno je ceniti domovino, imeti upanje. Domovina je kot biser, v skromnosti žari, skozi življenje naše se vrednosti krepi.
si, poznano je posod. Pisem, da nas spremlja, kjerkoli pelje pot. Najljepše je na svetu ta muzika srca. Domača mi je pisem, že zip prodana bila. Naj vino nam ogreje dušo in telo. Zapojmo skupaj pesem, ki sliši se posod. Pozdravljena Slovenija in ves slovenski rod. Že smo v mojem kotičku, tole bo Matejev kotiček, ne? Tele bomo upravljali, se pogovarjali še in še. In dame, gospe in gospode, lahko predstavim mojo prvo gostjo. Pred kratkim smo jih lahko opazili, njene prijateljice, na enem izmed pevskih šovov v Sloveniji. Moravška Mara je z nami. Mara, lepo pozdravljeni. Pozdravljen. Pozdravljena in iskrene čestitke za zavidljiv nastop, za zavidljivo uvrstitev na talentih. Tako da, povejte mi, odkje vam energija, kakšen je recept, da pri taki starosti tak vrelec energije? Za energijo mi sprašuješ. Tako. Odkot? Odkot? To je dano. Kako meni je to dano? Meni je dano. Jaz izhajam iz Moravč, ja, z glasbene družine, moj ata je organist, tudi velik prosvetni delavec. Meni je to vse se doteknilo. Jaz sem zatom capljala in poslušala vse to. V meni je šlo, v dušo in telo. Po domače, ne moram drugače povedati. No, otroštvo, res, da niste imeli postlano z rožcem, bi lahko rekel, ampak glasba, veselje, pozitiva vas je spremljala tekom celega življenja, kaj ne? To pa res. To je pa, prav res je to. Preden hitiva mi z Maro naprej na pogovor, poglejmo si mi en insert, jaz sem jo namreč obiskal pri njej doma, kako je odprla vrata, mi predstavila vse, kar ima, tako da mogoče nekaj utrinkov, potem pa nadaljujemo pogovor. O, dobar dan, Bogdej! Vreh izbiram, dela so sohi, dež je v zuni, ni nobenega posebenega deva tazga, dela čakam pevke, da bojo prišle, bomo vajo imele. Viš, imam želušnje na branah, jedrčko lepah, prav lepi niso. Jesen je bila prav deževna, veš. Da imam pa tole pa vse požgem, veš. Jaz se vkurim še, jaz se grejem še na drva. Jaz znam, da je v 85. leto. Pravič se povem, če me vprašaš, kva ima je. Ja. Seveda sem znucana že, da sem stara, da nisem, ni več kontla, že čas malo poškriplje, a ne. A vel, poglej, kako sem rekel, ta 20 nabrava. 20. Olej, zeljanga, frišenga. Lej. A vidiš, ko je ona meni vdana? Kako je ona meni vdana? Lej, a vidiš? Wow. To je že 17 let stara. Z mano se je postarala. Pravima, že ne boš poginjiva, a boš še kar živeva. Pa ne, kot gledka, lej. No takole, tole je naša vesela Moravška Mara, ampak ne povemo, da v originalu. Torej, res prihajate z Moravč, potem kasneje ste se preselili v Domžale, kjer ste seveda ustanovili svoj pevski zbor. Malo več o tem. Malo več o tem. O tem. Pa je bilo pa vojski konc, pri nas je bilo 8 otrok, smo šli s trebuhom za kruhom. V Domžale, v prvo mesto, ki je bilo veliko tovarn, pa take prilika za zaslužiti. Sem se zaposlila v tovarni Toko,
veliko cvetoče podjetje. In enkrat je vprašal direktor, kaj pa pri vas? Imate kaj kulture, imate kaj petja, imate kakšne dramske sekcije? Nič, samo delamo, pa izpolnujemo petletne plane. Pa bi kdo kaj, a je kaj, se vas je okrog tisoč žena, deklet, mladih punc, je pogledal po nas. Jaz pa skočem kalsica, jaz bi ustanovila takoj pevski zbor, znam pet, vse, sam dovolite me. In res je rekel, če pa tako, nekdo nazaj, kje se spati vzeva, je rekel. A je? Ja, spod Limbrske gore. Ja, pa je pa majster rekel, ja, se zmeri poje, jo moramo zmer naprej nazaj devati. Punca tla se deva, tla ne ušpeva. Pa pravim, se devam, pa mal pojem zraven. Tako je bilo, dal je dovolene, vesele men, in sem začela nabirati. Po celi tovarni sem hodila, a bi ti peva, a bi ti mar biti peva. Ja, res, kdo bo pa učil? Jaz bom učiva, jaz. Ja, so se smijali, da so se prepohvali do tav skor, no. Jaz sem pa vedva. In s puncami veliko delate. Ja, veliko delam. Izdali ste že CD-je dva, če se ne motim, ne? Ali ta drug prihaja? Pravim, izdali ste CD? Dve. Dve CD-jke? Dve CD-jke, pa lepo pismarico. Tudi to? Da, v ljudske pesmi noter. Vsak dan imate, oziroma enkrat na teden imate vaje, če se ne motim pri vas doma, najmanj, ne? Najmanj. In nastopate vse pa vso zdaj, verjetno po talentih je sploh veliko dela, kaj ne da? Jaz te povem, talent sem bo že pred 70 letem. To je pa res. Ampak jaz sem švedala sam za to gor, so mi sprašvali, ja, kva pa vi mislite? Pa vte pa pokazali. Hočem sam to pokazati Sloveniji, slovensko pesem za pet, zaljubljeno ali šalivo, ali šegavo, kakršnokoli. Če vidim, če Slovenija še kaj trzne na svojo, na domačo pesem. No, da je pa prišla ta slava. Pa niti ne slava. Cela Slovenija poje te pesem. Bomo mi zdajle videli, če boste vi kaj trzala. Namreč vaše dekleta smo povprašali, kaj si menijo o Moravški Mari, torej o vas. No, kakor je. Včasih je zelo dobra, pravzaprav dobra je zmer, ampak včasih je pa tudi kaj prime. Vse sorte je, no, ampak mejkarskem držemo, pa upamo, da bomo tudi z konca, prijatelje. Ja, ampak da ne bo kdo mislil, da je premari krko pet, da krko pojemo, se je tu treba učiti, pa tudi stroga je. Kva boš pa te jutr, devo, kaj? Ja, kjer vmes meša, no? Je včasih skar malo obživce sprav. Ja. Mara je čist fajn baba, sam pritisk nam pa tudi mrz zdaj dvihne. Ko mor je bilo dano osvojiti, le košček njenega srca je sreča našla plodna tla. Komaj čakam, da pridem, ki ima tudi pa škote. Ja, nekaj stroga tale naša Mara, a ne da? Je treba biti? Pri petju sem stroga. Hočem, da se poje z duše in telesem. Ali pa s telesa, ne da sam štimu žene, pa glede okoli sebe, da ve, kaj da. Ni vsaka ta prava za ljudsko petje, a ne? Nikar tako. Ljudsko petje notje čustva. Pojemo v delu, v ljubezni, tudi v žalosti, v naših vodah, planinah, vse to je noter zajeto. Moš kar prazno pet pa usta odpirati. Mara, če greva dele nazaj malce tudi na zgodovino svojega moža, ljubezen, kje ste spoznali, kje ste se vidva najdla, kako je bilo takrat v tistem cajtu na hitrco? Čeprav na hitr povem, sva se spoznava in kad mi je došel s kolesem, jaz sem še peš hodiva, o, punca, odkot spati? Zmaravč, sem rekla. Prav, a bi ti lahko po tebi prišel v nedelo, da bi te pelil na gasilsko veselico? Ja, kaj tazga, na gasilsko veselico? Fantu ni bo nič reč, je bil brhek. Sem rekla, ja, vohka prideš, prav sramižljiv. Potem se je pa začela zgodba. Ja, začela zgodba, lepo. Tako. Krasno. Mara, hitiva še k narodno-zabavni glasbi. Poslušate verjetno tudi to zvrst normalno, to k ljudskemu petju. Pa še vse inštrumenti in tako naprej. Ampak slišal sem, da poslušate tudi to moderno glasbo, kot recimo Justin Bieber. A sem se kaj zmotil? Nič se ni zmotil. Vsekakor. Adele, Bieber,
vse svetovne uspešnice, tudi od Beatlesa, čim jaz, ali pa italijanske, ali pa kjer koli, to v meni vse deluje. To sem jaz ustvarjena, to je redkost. Viš, koliko jaz od tega živim, nekako, od tega se hranim. Daj se me neče nafali, no, premedun. Popolnoma neč in le tako naprej ustrajajte. Preden gremo naprej, prisluhnimo enemu delčku skladbe, tistej skladbi Kaj, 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 ki vas je popeljala do finala v Slovenskih talentih. Kva boš pa ti turenucu, kaj, kaj, kaj? Kva boš pa ti turenucu, kaj, kaj, kaj? V turen bom zvonovil besu, kaj, kaj, kaj? V turen bom zvonovil besu, kaj, kaj, kaj? Kva boš pa zvonovenucu, kaj, kaj, kaj? Kva boš pa zvonovenucu, kaj, kaj, kaj? Zvonovam bom hudiča dražu, kaj, kaj, kaj? Zvonovam bom hudiča dražu, kaj, kaj, kaj? Kvat je pa hudič na redu, kaj, kaj, kaj? Kvat je pa hudič na redu, kaj, kaj, kaj? Hudič maja maričko zmešu, kaj, kaj, kaj? Hudič maja maričko zmešu, kaj, kaj, kaj? Takole smo pripeli nazaj v studiju. Krasno, čudovito. Le tako naprej, veliko uspeha še naprej. Mara, za konec, kakšno besedo še vsem našim gledalcem v Sloveniji in v tujini? Če te dela povem, ne poznam tuk zvestih pevk za slovensko pesem, ljudsko, kakor so tele moje punce. To ni kar tako, kakšna začne, pa ne na vaje, pa ne na to. To so zveste. Men, jaz njim. Dej, že 15 let smo pri men v kuhni, jem dam čaj, luč, gorkoto, prijaznost, straniše. Vse je mnute. One pa men. Hvala lepa, Mara, za obisk v studiju. Veselo prepevajte še naprej in naj ta sreča veselje izžareva iz vas. Prav lep bohlone za povabilo. Takole, mi hitimo naprej, preden gremo k našim, oziroma po naših oglaševalcih, pa bomo prisluhnili naši naslednji gosti. Precej visoka je. Ne vem, jaz odkole gledam. Kaj več o tem, takoj po oglasi. Zdaj ne bo si vine, z nami ni tišine, to boš pa zna. Zdaj ne bo si vine, z nami ni tišine, to boš pa za glas. Kon zjutraj se sonce zbudi na obzorju, obraz se meni nasmeje. Si muharco zamem še škorne in lajč, srci za vodo želi. Tej lipi naravi mi lepšega ni, kot vode je žuborenje. Tam hitro pozabim vsak dan je skrbi, to pravi kraj je za mi. Špiga po zraku tolmun, na vodi se nižno zaziva, pa švigne z globine kot pušica v njo, to lepa ribica bo. Močno mi zategne, da komaj zdržim in gori doli podi se, ko končno je moja, z njo selfi naredim, jo nižno valove spustim. Naše življenje kot rika beži, uživaj ga dokler le moreš. Naj ti kot riba iz rok ne spozi, priložnost vsako ujemi. Čas si vzemi za dobre reči, ne pusti da to te odnese. Zato naredi si sam ribičev dan.
kot rika beži, uživaj ga dokler le moreš. Naj ti kot riba iz rok ne spozi, priložnost vsako ujemi. Čas si vzemi za dobre reči, ne pusti, da tok te odnese. Zato naredi si sam ribičev dan. Ribičev dan. Zdaj ne bo si vine, z nami ni tišine, to boš pa zaglas. To je bila krasna skladba Ribičev dan, zapeli so jo seveda Dorma Cajt. Jaz pa z velikim veseljem naznanjam in pozdravljam tukaj v studiju našo naslednjo gostjo, zmagovalko letošnje slovenske popevke, Evo Boto. Eva, kar pridi. Veš kaj, bom jaz kar malce vstala, takole, ker me najprej zdaj nekaj zanima. Živjo, kako si? Živjo, v redu, hvala. Si fajna, čao, ne? Čao. O, takole, ja, vidiš, se moramo objemati. Zdaj mene zanima, čaki. Kako, koliko si ti visoka, da vidim, če si tako večja od mene, no? To, to je, mislim, vsak, da obraša, brez petel z. Lahko brez, gledaj, lahko se obe se zujeva, tako ne? Oj, čakaj, zdaj to je pa zdaj malo še. A bo trajalo? Ne, mene zanima, kako za vraga ti dobiš fanta večjega od sebe? Jaz se ga nimam. Zdaj sem te pa dobila, a ga nimaš. No, prav, ni ne, treba. Ne, mislim, ni večji od mene, tega mi rekla. Fanta imaš, ni večji od valda. Tebe. Ampak to vse gre skupaj. Ampak to nima veze. Mislim, nima zdaj, ko dam petega, je pač problem. Se jih ne nosim zrov njega, tako da glej. A nikoli? Ne, nikoli. Prosim, usedi se. Hvala ti. Takole, na naše udobne stole. Zdaj, Eva, a bo? Upam. Bo. O slovenski popevki bova potem še govorili. Zdaj pa, mi smo malce pobrskali po tvojem otroštvu. Oj, oj. Oj, oj, zakaj si rekla oj, oj? Imamo tudi ene fotografije, ki jih bomo pokazali. A, ok, zdaj mi je malo bolj jasen. Zakaj? Poglej, poglej, poglej se tamle na fotki. Kdo je to? V redu, vse mi je jasen. Ja, jaz imam eno vprašanje zdaj o tvojem otroštvu. Tvoja karijera se je menda začela že zelo, zelo zgodaj, že v vrtcu, ne? Menda ste, ja, tako peli en zborček in ti si vedno pela na sredini, si bila najglasnejša in največja, a je to res? Ja, mama pravi tako, no. Ne vem, mama je tako rekla, ba je, da eni so se jokali, eni so sedeli, eni so mahali svojim staršem. Jaz sem bila pač najbolj glasna tam med vsemi in tek je bilo že od vrtca in še zdaj je tak. A je tako tudi, ja, danes? Ja, še vedno. A si tudi bolj glasna od svojega fanta? Ja. Mislim, da sem kar, no, kar fajn, fajn glasno. Zdaj imam pa še eno zgodbico iz otroštva, če je resnična, da si se menda v prvem, drugem razredu na skrivaj naličila, sploh nisi rekla adio in si kar pobegnila od doma. Kaj ste se to zvedeli? Ja, to ni fair. Dober tim raziskovalni. Že od malega sem se tudi pol rada ličila, ker pa če nemam starejšo sestro, 8 let je starejša od mene in sem pač takrat videla, da se je začela šminkati in ja, ampak jaz sem uporabila takrat barve od pusta, namesto od make-upa njega. A ja, to je še lepo. In to se v bistvu še ful živo spomnim, da sem uporabila srebrno, ampak res čist svetlečo srebrno šminko za veke, senčilo. In sem taka hotla iti v šolo, ker sem hotla biti taka kot moja sestra. A hotla? Torej nisi šla? Ja, ponavadi sem se prvo poslovila od mame, da sem rekla adio, ker sem šla pač, smo imeli zelo blizu šolo, sem šla peš in tisto jutro nisem rekla, pa mami ni bilo najbolj glih jasno, zakaj ne. In pa je me poklicala, pa sem tek naredila sam, dala roke kar na obraz, ok, pa videla je pa skor kap. Ampak si preživela, ste preživeli ta dan? Sem mogla dati tisto šminko dol, pa sem prišla ful užaljena v šolo. Ampak mislim, da je kar naredila fajn potezo, da je rekla, da si to umijem dol, ker bi prišla kar ko nek pust v šolo. Zabavno. Zdaj, če si že omenjala sestro, ja, menda si tudi sposobaš rada njene obleke, a viš, še to smo zvedli. A to še danes sem samo, ko si bila majhna? Te informacije pa ne poznam, aha. Teda ta mi ni znana. Se mogoče, da ni resnična. Ja, je resnična, žal. Je. Ampak kaj ne, če pa fajn. Je fajna, ne? Ja. Sej, moja sestra si tudi od mene sposoja, tako da, no, glej. Nisi edina, vse je to. Nisi edina, tako.
Zdaj, narodno zabavna glasba, Eva, ti si pela recimo več ali manj pop skladbe, baladice. Začela se je pa ta narodno zabavna tvoja zgodba z ansamblom Črna mačka lansko leto, a ne? Ja, tako je. Lani so me povabili k sodelovanju, bolj natančneje aprila. In pa bilo nekaj novega to za mene, čist. Malo sem oklevala, zdaj ja bi ali ne bi. Konec koncev nisem toliko domača v narodno zabavni glasbi. Pa sem rekla, mogoče bi pa vsem pač dala priložnost fantom, so res ful vredno. Mislim, fan se razumemo pa vse in enostavno tako je šlo od špila do špila in smo kar že leto dni smo skupaj, no, da sodelujemo lepo. Ja. Te čuvajo pred oboževalci, branijo? Ja, branijo moji varnostniki, čisto tako, da brez skrbi. Ampak ti je pa prirasla k srcu kar hitro tale narodno zabavna glasba. Moram reči, da mislim, nekaj časa sem rabila, da sem se navadila. Priznam, ker ne moreš se ti kar iz ene zvrsti v drugo, zdaj pa čist preklopiti. Ampak sem se kar navadila. No, tudi, mi je lepš, ko grem na kak nastop, pa poznam pesmi, pa mi je vse bolj no, domače. Je pa fajna res taka izkušnja in je, mislim, mi ni žalno. Na kakšne veselice hodiš plesat, tako kot gostja oziroma kot poslušalka? Ma to bolj redko, ker ponavad bolj pa ne nastopamo. Tako da je zato malo manj časa, ampak če pa se že zgodi, mislim, zelo rada plešem, tako da itak ni pol ni takega problema. Pa tudi nov videospot, če boš Štajerca vzela? Če boš Štajerca vzela, ja, smo posneli januarja. Aj smo ga tudi potem izdali ven in je res tak ljušen, tak zabavn. Teda. In mislim, da kar med ljudmi je kar bil zelo dobro sprejet. A je tvoj fan Štajerec? A je takšen, da rad kuha, lika in pere in tako naprej? Vse. A vse to dela, torej ti nič? Čak, zdaj posluša tu studio, tako da prosim, malo manj o tem. No, sej verjamem, da ti ne bo nič zameril, ne, se boste že doma zmenila, mu boš kaj dobrega skuhala. Se smeji, vredno je. Zdaj pa slovenske popevke se morava dotakniti. Bova najprej pogledali izjavo, kaj si ti povedala takoj po slovenski popevki, po svoji zmagi, o svojem besedilu, o svojem komadu. Prav pa bova potem naprej. Besedilo pri tem komadu je zelo, zelo globoko, močno in se mislim, da se lahko vsak najde v tej skladbi, ker danes imamo ljudje čisto vse, pa smo zelo nesrečni s tem, kar imamo in glih to je tisto pomembno. Moramo biti srečni in pa hvaležni v danem trenutku za čisto vse, kar nas pač obdaja. Torej, kaj je to življenje? Eva, zelo globoko besedilo. Kaj je zate življenje? Rekla si tudi, da bi ljudje morali bolj ceniti tisto, kar imamo. Kaj je recimo zate sreča? Verjetno si zdaj v tem trenutku srečna. Videti si tako žeriš. Ja, ma žerim, vada, da žerim, ker konc koncev, jaz sem tudi na Facebooku zapisala, pa ker sem objavila sliko, da ja, da je za mene res življenje en tak velik dar. In pomembno je pač tudi to, da si zadaš, da imaš neke cilje v življenju, da imaš, da vidiš, nekak si predstavljaš, kaj si želiš, kaj so tvoje sanje, greš proti temu. Je pa res, da pač je v življenju velik takih ovir, velik je vzponov padcev. In glih to, kar je najbolj pomembno, je, da imamo pač ljudi okrog sebe, ko te podpirajo tudi takrat. In da imaš neko vizijo pred sabo, da se da doseči marsikaj, ne. Eva, ti imaš zagotovo veliko takih ljudi okrog sebe. Zdaj verjamem. Pa, ja, zdaj pa imamo mi zate, dan žena je čez dva dni, okay. Zato smo tudi zate pripravili eno tako lušno presenečenje. Za mene? Zate, ja, bistvu, okay. In za vse naše gledalce. Zdaj pa me zanima, a bi ti nam zapela tale komad, kaj je to življenje, ker je tok lep, tok globok. Lahko, krasno. Samo še nekaj ti bom povedala, mi smo zate pripravili tudi glasbeno spremljavo, aha. Tako da nič bat, ne boš sama pela. Jaz mislim, da je glasbena spremljava, glasbena spremljava že tukaj. Joj. Aha, zame tudi ja. Hvala, krasno, hvala, fantje, evo, tvoji trije fantje, Črna mačka, a nisi nač sumla, ne, da ne? Ma kje? Smo dobro skrili. Takole, Eva, zdaj pa prosim, lepo naj tudi naši poslušalci, gledalci slišijo, kako super usklajeni ste skupaj. Torej, kaj je to življenje Črna mačka in Eva Boto? Vsak se kot Rodi sre
nečoga mladost obsije, a pride čas na smeh se pogreni, upanje za hip mu skrije, lek dovikaj je to življenje. Sreča, ki vzdrži trpljenje, drug drugega v oči poglejmo, ker lahko nas jutri več ne bo. Ljudje hitimo le, ko da se več ne poznamo, radi bi imeli bi prav vse, prav vse, kar je, a prazni nas vse to, kar imamo, le kdo ve. Sreča, ki vzdrži trpljenje, drug drugega v oči poglejmo, ker lahko nas jutri več ne bo. No, odlično, to je pa res ena tako posebna verzija tega komada. Veš, kaj sem to so me zmeli, čist sem šokirana, tega sem še pozabila pet. To ni ver. Nič čudega, zvenelo je krasno, fantje, a vidite, da smo jo dobro presenetili. Ste se fajn skrivali. Ja sem pa ne opeta, mislim, to ni fair. Zvenelo je krasno. Povejte mi pa, tele rožice za dan žena, pa to, to vsako leto takole presenetite svoje punce, ženske. Ja, seveda. A vas moti, da je Eva večja od vas? Ne, sploh, če so krišna štengica zraven. A, smo dobro to pripravili, a ne? Kdo je zdaj večji, a? A, kdo je zdaj večji? Vse imajo pručke. Majo pručke? Pručke imate? Imamo vse pripravljene. Zdaj na hitrco, preden pride Matej, kaj pripravljate novega? Jo, kar dosti tega zapovedati, bom probal na brzino in sicer posneli bomo neki video spoto, delamo jubilejni, snemamo jubilejni CD. In te zadeve, no, pač kar spada. Torej se še vidimo zagotovo v oddaji. Upamo, ale, krasno, Eva, hvala, Črna mačka, super ste bili, izredno lepo, Matej, pridi, vidim, vidim, da že želiš kaj povedati. Ja, iskreni čestitke, Eva, tudi na slovenski popevki, odlično si se odrezala. Super, fantje, ne? Sem malo razbremenil ta lep pogovor, na vtesan ženske čvekale. Ne, sam poglej, kako lepa oddaja je, ko so same ženske gostje, pa tako... Kaj bo še let takrat, ko bom jaz organiziral oddajo tule za Desce, da bomo eno to pravo na to temo rekli. A 1. aprila, misliš? Lahko tudi 1. aprila, če je tako treba, ne? Zmeniva se, da lahko, če boste zgoraj brez. Ni problema, jaz sem, poglej. Joj, ne, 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 ti ne, vsi ostali lahko sem, prosim, ti ne. Zakaj? Nimam glih six pack, je pa one pick, ne? No, dobar. Tale tvoj vampa graje pred kamero ne kaži, prosim, jaz že vem, zakaj, a prav. Gremo mi naprej v vrtinec zabave, v raziskovalni prispevek presenečenja, bi lahko rekli, ne? Tako je, presenetili smo Tjašo Hrovat iz ansambla Jureta Zajca in sicer jo je presenetil njen fant, ognjeni muzikant Uroš Steklasa. S čim? Bili smo v čokoladnici, kjer so v poseben kalup polili skoraj kilogramsko čokolado in na to ta trdo skulpturo nekaj lepega napisali. Kaj pa si poglejte v prispevku. Zdaj lepo si vine, z nami ni tišine, to boš pa za glas. Pa to. Ja, hvala. Tako se je lepotička Tjaša razveselila darilca, ki ga je prinesel njen muzikant, ognjeni Uroš. In mislim, da smo izbrali pravi par, saj pevka ansambla Jureta Zajca obožuje tako čokolado kot rože. Ampak gremo lepo po vrsti. In Uroš, koliko časa ste že s Tjašo skupaj?
Zdaj bo eno leto, aprila. Poleg tega izvemo še zanimivost, da sta Tjaša in Uroš rojena na isti datum. No, za darilo za rojstni dan bo že še čas. Zdaj je v spredju praznik žensk. A ima rada rožice? Ja, itak da ima rada ja. V cvetličarni Vrtko v Šiški ognjenemu muzikantu naredijo čudovit roza rdeč šopek. To bo vrhunsko, to bo noro. Šopek rož je najbolj pogost način izkazovanja naklonjenosti. Včasih so podarjali večinoma nageljne, pa tudi kakšno vrtnico. Zdaj zelo aktualno je sezonsko cvetje, se pravi spomladansko, a ne, kot tulipani, hijacinte, razne frezije. Večinoma pa še vedno prevladuje rdeča barva, s katero izkazujemo ljubezen, se pravi vrtnice, rdeči nageljni, gerbere. Uroš pa je fant, ki se na takšna krasna darila ne spomni le za praznike. Tako da jaz ponovat se raje tako vmes na en navaden delovnik spomnim, pa je pač presenetil z neko rožico. Zabičal nam je, da svoji dragi o presenečenju ni pisnil niti besedice. Ampak glej ga zlomka, Tjaša pokliče ravno, kot svetličarka dodaja še zadnji okras. In kakšen izgovor je našel naš glasbenik? Uradno sem v Meku. Šopek je nared, svojega rumenega tulipana dobim tudi sama. Odpraviva pa se naprej še po sladko presenečenje. Ali ste vedeli, da smo dan žena najprej praznovali 19. marca in ne 8. Praznujemo ga že od leta 1911. Dve leti kasneje pa je bil predstavljen na 8. marec. Ta datum se je ohranil vse do danes. Poleg rož pa je tudi čokolada ena izmed stvari, ki je pogosta pri obdarovanju žensk. Ja, mislim, da se prišla po tisto čokoladico po naročilu. V čokoladnici rajska ptica tako po naročilu na to sladko razvado lahko napišejo karkoli. Uroš si izbere ljubkovalni napis Zate mucica. Ona ima doma eno mucico in skos mucica gor, mucica dol, pač maček dejansko, ki mu je oziroma je ime mucica. Mlada pevka je velik sladkosned, zato bo te čokolade zelo vesela. Če je pa kaj, je pa to. A res, kaj ima najraje? Čokolado. In končno smo prišli do dela, ki smo ga čakali ves dan. Presenečenja. Pes bo znor, kdaj priti tukaj ven, ko vam nekaj zanest. Mučica vesel 8. marec, ki to ni. Kaj je to? Ja, ni 8. marec, ampak dom se 8. marec, kao. Pa to. Ja, hvala. Mučica. Fok, dobro. A ti vesela? Ja, fulno sem inače jasa. A zato te ni bilo toliko časa? Ej, mene... Ja, pa tudi revije nima. Mene je bilo pa toliko čude, ne, pa noč, pa čez pol ure, pa čez pol ure, pa sem tako, evo, se je že začela, veš. Tjašo zmotimo med pospravljanjem. Navdušenja ne skriva, pove celo, da je čokolada tako lepa, da je najraje ne bi pojedla. Šopek pa gre takoj v vazo. Ful, ful, lepo, hvala, no, res, za presenečenje. Smo te fajn presenetila, ne? Pa še kdaj, ne? No, da se malo malo lepšo plečo. Sam sem čakala, sem če pustila, da snemak, sem čakala, kdaj boš to rekla. Naj bo 8. ali 19. marec, majhne pozornosti, kadarkoli polepšajo dan. Zdaj ne bo si vine, z nami ni tišine, to boš pa za glas. Fantje, a vidite, kako malo je potrebno, da razveselite svoje drage. Ne pozabite torej na dan žena že čez 2 dni, v torek, takrat, ko je tudi naša ponovitev. Točno tako. Matej, poglej, kakšna lepo rožico sem dobila. Zelo lepa, krasna. Ja, zakaj pa od tebe nisem dobila nobene? A veš, tista, ko si mi jo dal 5 let nazaj, je že malče govenjela, malo. Ja, ja, itak, tako kot ti je šla v cvet. A ste ga slišali, kaj je? Zdaj je on meni povedal sebe, poglej pa svoj vampek. My six pack. No, preden gremo naprej z glasbo, namenimo nekaj trenutkov še našim oglaševalcem. Potem pa tukaj na odre pride ansambl Durmazajt s pesmijo Bine. Zdaj ne musi vine, z nami ni tišine, to boš pa zna glas. Zdaj ne musi vine, z nami ni tišine, Bine bil je fantična, ki vsak ga je poznal, saj med dekleti rad je ogenčke prižigal. Jih za nos je vodil in na dušo pil. Ti si moja, draga, večno te bom ljubil. Bil je fant od pare, veliki šarmer, prav se dokler ni naše lepe nežo zljubil. Ga ujela je na svoje čarovnije, kot bi mignil svojo pamet je izgubil. Kaj ti pomaga, če si vitek in močan, prava deklita le iskreno si želijo. Laž
laži, laži, laži mi. S časom vsaka stvar se razjasni. Laži, laži, laži še. Enkrat pana zanko jameš se. In povabil jo na ples, prose do jutra sta uroče se vrtila, mu prišepnila je nižno na uho. Jaz sem tvoja, rada s tabo bi živela. To je Bine že od nikdaj si želil, je veselo skočil in glasno zavriskal. A veselje ni prav dolgo trajalo, že naslednji dan oči si je zatiskal. Kaj ti pomaga, če si vitek in močan? Prava deklita le iskreno si želijo. Laži, laži, laži mi. S časom vsaka stvar se razjasni. Laži, laži, laži še. Enkrat pana zanko jameš se. Bravo, ansambel Dormezeit in s takimi veselimi ritmi smo privandrali do konca današnje oddaje. Midva sva v vaši družbi zelo, zelo uživala in v družbi vseh teh lušnih glasbenikov, glasbenic in umetnikov, a ne? Najprej se morava zahvaliti seveda vam, dragi fantje, drago dekle, seveda vsem našim gostom in vsem tistim, ki delujejo v backstage-u. Backstage-u se pravi od naših sponzorov, pokroviteljev, kdo, Ana, pomagi mi, ogromno torej, jih Martini, je. Naši Martini, naši Saši, ansamblu Donačka. Donačka. Donačka, da. Dobro smo naglasili. Poskrbeli so nas za našo začetno intro špico. Tako je, Aleksu Volasku, seveda tudi za špico. Metki komentar za fotoshootinge. Še komu? A sva koga pozabila? Sva jih pozabila, ampak nimamo vsega v glavi, poglej bova drugič pohvalila še druge, prav? Pa Mystique Show Group, ne našim seksi plesavkam. Vsekakor. Zdaj pa, Matej, ni še konec. Ni še konec. Ne, ne. Jaz, celo oddajo smo presenečali ženske in punce in vem, da ti ni ravno pasalo, da je ta oddaja posvečena nam. Tako da za konec imam jaz eno čudovito presenečenje tudi ne, zate. Za ja, me. Ja, poglej, Tim, hvala ti, krasno, Tim. Poglej, jaz sem ti nekaj naredila. No, zdaj sem pa res presenečena. Si, bravo, nisem imel pojma, glej. Predvsem se ti zahvaljujem zato, ker me prenašaš. Ja. Veliko časa sva preživela skupaj zadnji mesec in sem ti naredila eno tako fotozgodbo, Špas na glas, kjer so vse najine fotke noter od začetka februarja. Velike dogodke sem označila, napisala en komentar, najine take interne fore, saj veš, in datume, tako da boš imel za spomin in si boš lahko potem naprej tudi tukaj sam. Čudovito. Hvala lepa, moja draga sodelovka, prijateljica. Ti pa zame nimaš nača, ne? Ne, nimam, nimam, veš, veš kako smo desi, ne? Če radi vas imamo in naj tale današnji špas vsak od vas ponese v deveto vas in to zelo na glas. Za konec pa ansambel Dormezeit in ko se luč ugasne. To mi deli. Kako našminkam se, karkoli naredi, mi vse narobe gre. Ker hlače me tiščijo in majca ne stoji, taka že ne more me ljudi. Na cesti že
potrobi, moj frajer čaka me. Pomaham mu pozdrav, mi on nasmehne se. Šukrilo brš obličem, lase razkuštram si. Z najlepšim fantom se mi vnudi. Ko se luč ugasne, prav nič pomembno ni. Me tudi za obliko frizura ne skrbi. Ko se luč ugasne, se le objame pa. Takrat samo na ljubezen misliva. Se ne objame pa.